the guard! Svobodan sem! Končno! Govori najceneje v Sloveniji za le 4 cente na minuto. Bob. Najboljši paket z mesečnim računom, a brez vezave in naročnine. Govori Bob. Obišči eno izmed prodajnih mest in si zagotovi svoj paket Bob. Leclerc. Big, big bang. Harvey Norman. Vedno špat. Petrol. Energija za življenje.